Lep pozdrav na Sport klubu, kjer v času tega koronavirusa skrbimo, da vas z novicami obveščamo tudi s pomočjo tehnologije. Tokrat pogovor nadaljavo z Nikom Lorbkom, ki je v tej sezoni igral v drugi belgijski ligi in je eden izmed tistih srečnežev, ki se je uspešno vrnil domov. Nik, najprej seveda lep pozdrav in kako je bilo v tej sezoni prva izkušnja na tujem? Ja, zdravo, moja prva izkušnja na tujem je, v bistvu ni bila preveč dobra, predvsem zaradi tega, ker sem imel dosti problemov z poškodbami, z v bistvu osebnih problemov s poškodbami in s temi stvarmi, ki so se potem nakopičili skozi celo sezono. Zato bi rekel, da osebno ni bila preveč pozitivna izkušnja, kar se pa tiče prveč v tujini, prilagajanja na življenje v tujini, tega pa mislim, da je bilo kar uspešno, no, da je Belgija, da sem zadovoljen z Belgijo in upam, da bo v prihodnosti malo boljše. Kakšna je bila situacija v Belgiji, glede na to trenutno situacijo? Belgijci imajo kar poseben sistem, kar se tiče lige, tako prve in druge. Nekaj so dokončali, je pa seveda še nekaj v zraku. Se že kaj govori o tem, kako se ta sezona lahko spelje do konca ali je trenutno pač vse na čakanju? V bistvu je na čakanju, koliko jaz vem, jaz sem tudi zdaj v Sloveniji, nisem malo sem odmaknjen od središča dogajanja, ampak mislim, da slabo kaže, da bi se še naigralo. No. Sicer neke napovedi so, da bi naj še odigrali ta playoff za Ligo Evropa, prvo ligaši in drugo ligaši, pa prvih šest prvo ligaša ne bi še igralo to razigravanje za prvaka, ampak če bo v tej smeri kot zdaj, mislim, da ne bo več tega odigrano. Ja, nekako tako, kot je v bistvu povsod. Koronavirus je ohromil športni svet. Greva zdaj tako skozi sezono. Rekel si, da nisi igral toliko, kot bi si želel skupno 11 tekem v pokalu in v ligi. Kaj je bilo glavni razlog? Poškodbe, ne? Ja, glavni razlog poškodbe, sploh ta specifika poškodbe, ki sem jo imel že tu pri Mori, sem jo takrat staknil na začetku sezone. To sem tudi spustil takrat evropske kvalifikacije z Moro. Potem pa se je to vleklo v Belgijo, tam so seveda vedeli, da sem poškodovan. V bistvu so me pripravljeni bili poškodovani ga kupiti in me potrebežljivo sanira to poškodbo. Potem pa se je izkazalo, da je v bistvu narava poškodbe zelo negotova, imam probleme s tem pubičnim delom, dimljami, tem, ta predel, da je poškodba kar komplicirana. Dosti krat se mi je vračalo skozi sezono, imeli smo različne metode zdravljenja in kar je bilo zelo valovito. No. Par mesto dobrih, par mesto slabih. Potem pa se je težko je sestaviti neko dobro sezono, če si malo ja, malo ne. In, ampak da, to je, mislim, na prvotni razlog, da sem bolj malo igral. Se tako pravim, ujel sem nek ritem decembru, odigral 6 tekem zapored, tudi neko formo sem dobro ujel, potem pa se spet vrnila ta poškodba in potem sem pobiral tak tekma, dve tekmi in neke minute tam, Klub pa je sicer kar povezan, ne, z Slovenijo. Bil je Luka Elsner tam trener, preden si sicer ti prišel. Kako bi sicer ocenil razliko med slovensko prvo ligo in pa belgijsko drugo? Ja, klub zaradi Elsnerja lansko sezono kar gleda na... Pozna Slovenijo, pozna Slovence, tudi njega ima zelo radi, on je postil velik pečat v klubu, vidi sebe ga tako najjače kot tudi soigralci, ki so bili v klubu že lani, ga zelo cenijo in so povedali za dosti lepe stvari o njemu. Rekel bi, da mogoče Belgijci drugi ligi zelo dosti ali pa ta potencirana individualna kvaliteta, dosti igralcev je tehnično, fizično zelo močni, zelo dobri, zelo hitri. Je pa, bi rekel, mogoče malo manj podarka na neki ekipni taktiki kot v Sloveniji. Dosti se v Belgiji rešuje na individualno kvaliteto, na posameznike, ofenzivne posameznike, ki potem probajo rešiti tekmo. No. Tako da rekel bi, da je tem največja razlika. Se vi ste glede taktične priprave res imeli pri Šimundži v Muri nek nadstandard. Ne? On vse tako kroži pod kuloarjih, da je res obseden s taktično pripravo ekipa. Je to res? Ja, sigurno. Mi smo bili vedno si vedel, za kaj se gre na tekmi in kaj je tvoja naloga, tako da je bilo zelo organizirano, kar se tega tiče.
taki sproščeni pogovori nekako dajo tudi športnikom priložnost, da se dotaknemo, ko je časa seveda več tudi preteklosti. Ti si sam prišel skozi Akademijo Maribora. Kaj to pomeni za nogometaša v Sloveniji? Je to nek velik plus? Jaz bi rekel, da ja. Sicer sam nisem imel pogleda v to, kako delajo v drugih akademijah, v drugih nogometnih šolah, ker sem pač cel čas bil v Mariboru, ampak tu je bilo zelo profesionalno, hitro so te probali navaditi na ta profesionalni način dela, na to, kako dela članska ekipa, na to, kako delajo, kako živijo, tudi ne samo trenirajo profesionalci in mislim, da se skozi vsa leta nogometne šole v Mariboru se potem nam to zelo dobro delajo. Ja, je pa v Sloveniji kar težava za mlade, da se prestopi iz mladinskega v članski nogomet. Tudi sam si nekako to doživel pri Mariboru, ki pa je bil takrat najverjetneje kvalitetno, kar mora biti celo nekaj više kot zdaj, ne? Ja, sigurno sem doživel to. Mislim, da to še zdaj največji problem. Sam gledam na to tako, da je pač v tistih trenutkih potrebno imeti nekoga, ki iz sebe zaupa, ali to trener, ali pač športni direktor, nekdo ti more, kot končaš na mladinski staž ali pa kot mladinca, ti more ponuditi to prvo priložnost, ki jo potem pač seveda ti možeš z trdim delom, z dokazovanjem zagrabiti in se dokazati. Jaz sem vedno pač imel občutek, da te priložnosti nekako v Mariboru nisem dobil, zakaj se ni moja stvar, se ne spuščam v to, ampak vedno sem imel pač ta občutek, da sem bil pripravljen na članski nogomet v Mariboru, pač se ni šlo, ampak zato se potem po drugih pateh prišlo. Kaj je bila morda tudi tista druga oziroma B članska ekipa takrat težava za mlade igralce, ker so nekako kar avtomatsko bili dani tja in so vsi pričakovali, da bodo igrali v tisti B ekipi? Ja, moje videnje je bilo tak, da mogoče od začetka je bilo dobro. Prvo leto, tudi drugo leto je nekako še držalo, bila je ekipa zelo kvalitetno sestavljena, dosti igralcev prvoligaški, ki so bili nekako na stranskem tiru v Mariboru, dosti perspektivnih mladih igralcev. Tako da je bila neka zdrava mešanica, tudi članska ekipa je polagala okolo nas, bi rekel, v prvem letu. Potem pa je nekako vse skupaj malo usahnilo, proti koncu se je že videl ta igralci smo čutili, da več nimamo možnosti napredka v drugo ligo, nimamo Da se je malo manj začelo o nas tudi govoriti, nas opazovati in to ekipa začuti in tako je zadnje leto je bilo kar naporno. Ja, in potem je prišla Mura, tam pa tudi tista prava priložnost v članskem nogometu. Kakšni bodo spomini na Mursko Soboto? Ja, na Mursko Soboto bo vedno spomini odlični. Tako kot ste rekli, to je bilo to, ko sem tja prišel, sem čakal sem na to priliko. Pod kar sem bil svoj mladinec, sem čakal na neko konkretno priložnost v prvi ligi in pa v drugi ligi, ampak na pač na članskem nogometu in trenutku, ko sem podpisal za Muro, sem začel od prvega dneva sem začutil to profesionalni pristop, tudi takrat z trenerjem in strokovnim štabom, ki ga ima Mura, še zdaj pač res delujejo, bi rekel, v vrhu slovenske prve lige, o kakovosti in zato smo tudi takrat igralci začeli nekako bolj razvijati, kazati več, prisilili so nas do svojega maksimuma in lepo se poklopilo ta zgodba. Še spremljaš dogajanje v Muri, si še v stiku s svojimi nekdanjimi soigralci? Ja, sigurno, redno. Tako, ko enkrat igraš v taki sredini, ko smo bili mi v Murski Soboti, ko smo bili res zelo povezani to igralci med sabo in z navijači, in igralci družine, ne pozabiš tega kar zlahka, no, tako da sem se še vedno zelo povedal. Kaj pa, naprimer, tvoje nogometno mnenje, zdaj glede na to, da sva govorila o slovenskem nogometu, dosti lik je nekončanih. Kako nogometaši gledate na to, da bi se naslov podelil, da bi se sezona prečrtala? Kaj sami menite? Naprimer, vaše stočnice? Jaz nekako nimam osebno mnenje o tem. Naša sočilnica, mi smo že končali prvenstvo, tako da nas se v bistvu ne dotika to, kaj preveč. Razen ta play-off za Ligo Evropa, ki bi ga bilo seveda lepo odigrati, ampak ni zaradi tega ni pač treba nekih ekstremnih stvari sprejemati v Belgiji. Drugje pa mislim, da je pač od vsake lige, posebej od vsake ekipe, odvisno tudi, kakšen položaj so, kaj jim sezona prinaša,
vseeno pa je na prvem mestu treba postaviti zdravje in da smo v redu, da se te problemi, ki so trenutno v svetu, rešijo. Ko pa se bo to rešilo, pa lahko razmišljamo, kako dalje se vključiti. Zdaj mislim, da je dobro, da se dotakne vaše aktualnosti, tudi glede na to, da si se vrnil domov že v tistem času, ko se je to dogajalo. Kaj meniš, da bo odhod Zlatka Zahoviča in Darka Milaniča pomenil za Maribor? Ja, sigurno bo spremenilo ogromno stvari. Kako bomo pa videli s časom. Vseeno kot dve taki osebnosti greta iz kluba, ki sta pustila močno vpliv v zadnjih letih, lahko spremembe pričakujemo. Se pravi, kam se bo pa stvari premaknile, pa se bo videlo s časom. Tvoj cilj pa je najverjetneje ostati v tujini, čim dalj, kolikor se da, in igrati na najvišjem nivoju, ne? Ja, moj cilj je prvotno biti zdrav, zato me tudi ta stvar zapred s koronavirusom je v bistvu malo vrlo iz tira, ker sem imel namen to poletje oziroma že zdaj ta konec sezone za izkoristiti za sanacijo poškodbe, če bi bilo potrebno operativni poseg, če ne, da bi pač z nekimi terapijami ali pa z vajami prišel nazaj na normalen tir, tudi s počitkom seveda. Zdaj pa pač zaradi tega koronavirusa je to nemogočeno in malo se prilagajam vsemu še vedno tudi jaz. Tako da upam, da bom naslednjo sezono jaz v prvi vrsti zdrav, potem pa imam željo povezati eno dobro sezono konkretno, konstantno in bomo videli, kako bo to prineslo. Ja, še kakšno sporočilo za vse, ki ne upoštevajo na sveta, ostani doma? Ja, na svet upoštevajte. drugega na sveta tukaj ni. Vsak najde v teh časih nekaj svojega, kar mogoče je v otroštvu rad delal, pa je potem pozabil, da se zdaj vrnemo k tem. Tako da vsak najde nek svoj mir doma, naj ohranja neko svojo normalno formo, ali to delovna forma, ali igralska, in potem, ko se bo vse skupaj umirilo, bomo se dalje vrnili k normalnim. Pri vas profesionalnih športnikih v bistvu lahko vidimo, da se da tudi doma zelo dobro trenirati. Ne? Samo v bistvu rabiš dovolj veliko dnevno sobo in gre. Ja, nikoli se ne mislil, da toliko pohištva lahko deluje tudi kot pripomoček k treningu, k fitnessu. Tako da izkoriščamo vse jasno izkoriščam vse, kar lahko doma, vse, kar pride pod roke, tudi vsakega družinskega člana doma, da izkoriščam kot osebnega trenerja v tem času, tako da bomo zmogli. Nik, hvala za tvoj čas, srečno v naslednji sezoni in se slišimo, ko se bo nogomet spet igral. Najlepša hvala.